Danes te vodim skozi rutino mobilnosti za spodnji del telesa, z močnim poudarkom na TFL mišici, gluteusih, spodnjem delu hrbta in notranjih trebušnih mišicah. To ni samo raztezanje, to je zavestno gibanje, ki izboljšuje mobilnost, stabilnost in povezavo s telesom. Veliko ljudi čuti napetost v bokih, križu ali sprednjem delu kolka, pogosto zato, ker telo kompenzira zaradi slabše aktivacije globokih mišic. In tukaj pridejo na vrsto notranje trebušne mišice. Ko so te mišice močne, podpirajo hrbtenico, stabilizirajo medenico in omogočajo bolj učinkovito gibanje celotnega telesa. Zato je ta rutina pomembna ne samo za gibljivost, ampak tudi za moč od znotraj navzven. Prva vaja je Dead Bugs. To je ena najboljših vaj za aktivacijo globokega jedra. Uči telo, kako ohraniti stabilen trup med premikanjem rok in nog. Pomaga pri zaščiti spodnjega dela hrbta in izboljšuje koordinacijo. Kako izvesti to vajo? Imaš dva načina. Lahko izbereš isto stran, tako kot delam jaz, ali pa izbereš stran nasprotne roke, nasprotne noge. Velikokrat opažam, da imajo moje stranke težave pri koordinaciji, tako da včasih izberem isto stran, velikokrat pa seveda zaradi funkcionalnosti izberem nasprotno stran rok in nog. Poleg tega je zelo pomembno, da ne dvigujemo hrbtenice od tal, ampak se res osredotočimo, da je hrbtenica trdno pritisnjena na tla. Naša druga vaja je most. Most aktivira gluteuse oziroma ritne mišice in odpira sprednji del bokov. Pomaga zmanjšati obremenitev na križu in ponovno vzpostavi moč v zadnji verigi. Za večjo obremenitev oziroma učinkovitost te vaje lahko uporabiš elastiko ali body band. Naša naslednja vaja so brisalci oziroma wipers. Ta vaja mobilizira trup in kolke skozi rotacijo. Odlična je za sproščanje napetosti v spodnjem delu hrbta ter izboljšuje stranske mišice jedra. Sledi most z izmeničnim dvigovanjem nog. To je nadgradnja mosta, kjer dodamo stabilizacijo. Telo mora ohranjati raven položaj medenice, medtem ko ena noga deluje neodvisno. To krepi gluteuse, zadnjo ložo in predvsem notranje trebušne mišice.
Naslednja vaja so dvojni trebušnjaki v kombinaciji z mostom v krosi stegu nazaj. Ta vaja združuje zgornji in spodnji del trebušnih mišic v enem kontroliranem gibu. Krepi celotno jedro, izboljšuje koordinacijo in uči telo, kako ustvariti moč brez preobremenitve vratu ali križa. To vajo kombiniram z mostom v iztegu nazaj. To je naprednejša različica, kjer iz mosta pridemo v diagonalni izteg. Tukaj telo dela na stabilnosti, ravnotežju in povezavi med gluteusi, hrbtom in globokim jedrom. Izjemna vaja za funkcionalno moč in kontrolo medenice. Sledi Bird Dog, ena najboljših funkcionalnih vaj za stabilnost. Povezuje nasprotno stran telesa, krepi hrbet, gluteuse in globoko jedro. Pomaga pri drži in zmanjšuje kompenzacije med vsakodnevnimi gibi. Na vrsti je šivanka oziroma thread the needle. Ta rotacijska vaja odpira prsni del hrbtenice in sprošča napetost skozi hrbet ter ramenski obroč. Čeprav deluje kot vaja za zgornji del telesa, ima velik vpliv tudi na gibljivost celotne verige. Pri vsaki vaji, katero izvajamo danes, je pomembno prav tako dihanje. Tukaj vzdihnemo in pri šivanki izdihnemo. Ponovno vdihnemo in na vseh 4 izdihnemo. Nadaljujemo z vajo, ki je super za odpiranje bokov. To je 90-90 shin box. To je izjemna vaja za notranjo in zunanjo rotacijo kolkov. Izboljšuje mobilnost bokov, zmanjšuje togost in pomaga pri boljši funkciji spodnjega dela telesa. Sledi še ena super vaja za naše boke, za ritne mišice in za TFL. To je dvig noge v 90-90 poziciji. Ta vaja krepi boke in gluteuse skozi nadzorovan gib.
Odlična je za stabilnost medenice in aktivacijo mišic, ki pogosto ostanejo zanemarjene. Na vsaki strani vajo izvajamo 30 sekund. Današnji trening bomo zaključili z down dogom, nato bomo prešli v nizki izpadni korak in kombinirali v izteg hamstringov. To je dinamična kombinacija, ki razteza zadnjo stran nog, odpira raztegovalke bokov in izboljšuje protočnost gibanja. Telo poveže v celoto in ustvari občutek lahkotnosti. Ta celotna rutina ni samo za boljšo mobilnost. Je za močnejše jedro, bolj zdrave boke, stabilnejši križ in bolj funkcionalno telo. Če želiš dolgoročno vitalnost, se moraš gibati pametno, ne samo intenzivno. Mobilnost in notranja moč sta temelj vsega. In to je tvoja investicija vase. Najlepša hvala, da ste trenirali danes z mano in se vidimo naslednjič. Lep pozdrav iz sončnih Sejšelov.